specifike, da smo na eni strani in proizvajalec, na drugi strani in trgovec, in distributer. Več od dvakrat nastopamo in iščemo pač tisti optimalni model. Probamo, kar se tiče same hitrosti, spreminjanja, prilagajanja, pa biti čim bolj uspešni. Tudi veste, smo javno podjetje z vsemi temi omejitvami. Sicer bi te zadeve potekale še mogoče hitreje, po drugi strani pa nas vsa ta regulativa, tako evropska kot naša posledično, silja pa drži v nekih okvirih, mimo katerih pač ne moremo. Sama cena, kot veste sami, na prvo električne energije je nekega vladnega zaslužka nina. Sami prodaji, ker je konkurenca res velika, ampak je za povezavo s ostalimi našimi storitvami in rečem paketi, zagotavljamo neko dodatno ugodnost za našega imalca, nekaj pravnega. Tako da smo pa odprti, za eventualne povezovanja, tudi zvon, tudi veliki, da reče velike tuje firme, se jasno zanimajo za te našo družbo in za te naše storitve, predvsem za našo mrežo. Mi podvesti tudi moramo skrbeti, kar se razvoja tiče ne samo na dve, tudi na sami distribuciji. Moramo, glede na to, da živimo v tej ljubljanski kotlini in tudi zaradi vseh teh okoljskih omejitev in vremenskih omejitev in vseh ostalih, pač je naš cilj, da čim več rečem naših uporabnih pa prebivalstva, da rečem kline, priključimo naše sisteme, ki so sicer glede na prvi pogled na to, da uporabljamo recimo nek indonezijski premog, pa tako se sliši to zelo umazano, po drugi strani pa za vso to našo tehnologijo v bistvu pripomoramo k čistejšemu zraku, jasno, predvsem v